Pač smo pred prostori šole, kletni prostori šole, ki so neizkoriščeni. Tukaj se pač planira stalna etnološka zbirka v Guzeju. Pripravljajo se projekti, tako od idejnega do gradbenega dovoljenja. Tako da menimo, da bi mogli, tako kot je župan v nagovoru že rekel, to realizirati v prihodnje. Kako bo šlo, pač investicija se bo pokrila iz razpisov Evropske unije, kot se to predvideva in z sredstvi krajevne skupnosti in občine. Idejna zasnova je tako zasnovana, da so tukaj pač prostori za razstavo ter en prostor za prenočitve. Sicer šteje 14 ležišč z sanitarnimi prostori, tako da bomo tudi na območju krajevne skupnosti Prevalje lahko to izkorišča, kar zdaj ni mogoče. Ne. Se pravi, da bo v bistvu šlo za bistveno dopolnitev infrastrukture na turističnem področju? Tako, ja. Nekako je tukaj zamišljeno, pač je še tukaj pa treba urediti okolico. V sklopu tega projekta šole, ki še tudi do zdaj ni dokončan. Tako da, to je to na kratko.